Mislim da smo dejansko o pravem času se našli za pogovor o temi, o pravem času, ko ni nekega dogodka, ampak je v bistvu nekaj, čemu se pravi pravzaprav inventura, nemški izraz bi bil Bestandsaufnahme, ujeti trenutek po tem, ko so se stvari v glavnem izdogajale, ne? Čeprav se dogajajo še vedno. Jaz sem včeraj imel priložnost v Evropskem parlamentu se pogovarjati z delegacijo Arabskega parlamenta. To je ta ne do konca formiran parlament kot pod okriljem Arabske lige. In so bili predsedniki parlamentov iz Kuvajta, iz Bahrejna, iz Libanona, in Tunizije in tako še nekaterih držav, zdaj ne vem točno, ker je bilo tam enih 10 ljudi. In se je zadeva nekako zaradi nekih okoliščin usmerila na Bahrein. Bila je ena zelo odločna predsednica parlamenta, ki nam je dala lekcijo iz tega, kako smo neobjektivni, nepošteni, nasedamo lažem in dezinformacijam v zvezi z Bahreinom. In rekla je, da je bila resolucija Evropskega parlamenta, ki smo sprejeli v zvezi z Bahreinom, klasičen primer nerazumevanja in slabe informiranosti. Jaz sem jih seveda ugovarjal, ne? Tam so en čas ljudje niso vedeli, kaj bi naredili, ker je bilo to na neki delovni večerji, kako bi, a bi reagirali, ne bi reagirali, bi samo poslušali. Najbolj je gospa Kraca, podpredsednica Evropskega parlamenta, Grkinja, ne? Je vedela, da sem jaz najbrž tisti, ki bo vseeno ne bo tako samo vljudno molčal. Ne? In potem sem jaz naredil en zelo mehek uvod, da ne bi užalil goste, in sem rekel, veste, krasno je, da se mi dobimo skupaj, da se pogovarjamo, da izmenjamo mnenja o dogodkih, o katerih imamo sicer verjetno podobne informacije, ampak imamo različne interpretacije, ki tudi izhajamo iz različnih vrednot in iz različnih percepcij nekaterih stvari. Ne? Ampak neko, morali boste pač razumeti, da smo mi tukaj, ne, ki vam ne želimo dajati lekcije in zahtevati, da samo posnemate evropske modele demokracije, ampak imamo pa neke posebne občutljivosti. In nam ni všeč, če zapirate novinarje, če zatirate civilno družbo, in zlasti nam tudi ni všeč, ne, če čete sosednje države pridejo napraviti red. Ne. Mi smo neke take stvari imeli v Evropi, In smo občutljivi na takšne stvari. Ne. No, zdaj ne bom govoril naprej, kaj je gospa potem odgovorila in kako je potem en moj kolega čutil potrebo, ne, da potegne iz žepa ta mobilni telefon, ne, in pravi en španski konzervativc in pravi, no vidite, jaz vam bom prebral tukaj, kar je meni poslal moj sin, ki živi v Bahreinu. Mi je poslal sporočilo, kako mu je lepo, kako je dežela stabilna, kako je demokratična, kako so vse laži in prevara, kar govori svet o Bahreinu. Ne? No in potem smo nekako pripeljali razpravo k koncu, zato ker ni nikamor peljala. Ne? Ta gesta španskega kolega kaže v bistvu na to, kako tudi Evropa ne more govoriti z enim jezikom, ko gre za razumevanje in interpretacijo dogajanj na Bližnjem vzhodu. Že v samem začetku smo se razšli pri tem, kako reagirati v Libiji. Jaz osebno sem bil za to, da se odgovori na grožnjo Bengaziju, manj navdušen sem pa bil nad stopnjevanjem vojne in zlasti nisem navdušen nad tem, da bi lahko zbombardirali vsako državo, kjer nam režim ni všeč. Ne.
In najmanj sem navdušen nad grožnjami, ki se zdaj zgrinjajo nad Iranom. Mislim, da je to igranje z hudim eksplozivom in popolnoma nedopustna stvar. Če pa vi gledate, kako se formira tako zvano evropsko stališče okrog vsakega od teh vprašanj, potem vidite, da so govorenje o skupni evropski politiki bolj neke sanje in kot kakorkoli na realnosti zasnovane ideje. Vsak zasleduje svoje neposredne interese, bivši kolonialisti se obnašajo kot gospodarji, tam, kjer so bili kolonialisti, solijo pamet vsem ostalim, si jemljajo več pravic kot ostali in jaz sem recimo se boril za eno formulacijo v resoluciji, ki smo sprejeli včeraj, o obnovi, o osvežitvi politike do evropskega sosedstva. In tam sem se jaz boril za eno formulacijo, ki je bila približno šla je v to, ne, da mi, Evropejci, ne vsiljujemo modelov demokracije, ampak izhajamo iz spoštovanja tradicij in vključno z tradicionalnimi oblikami vladanja, governance. Ne. Na to so strahotno, ostro in besno reagirali zlasti angleški konzervativci, ki so rekli, ja, jaz hočem v bistvu legalizirati šarija. Ne. Ne. To je, mislim, do to tnese. Ne. Po sem jaz rekel, veste kaj, a se moramo pogovarjati od enega ekstrema do drugega ekstrema, ali je še kaj vmes. Ne. Ampak v glavnem seveda ni bilo posluha za to, da bi se takšna formulacija sprejela. Ne. To spoštovanje drugačnosti gre lahko samo do nekih zelo konvencionalnih meja. Zdaj, ne bom si preveč časa odmeril, mogoče samo za uvod, ne, še eno takole neposredno izkušnjo. Imeli smo pred dvemi dnevi v gosteh v naši skupini ALDE predsedniško kandidatko v Egiptu. Prvič, da je ženska predsedniška kandidatka in šteje se k liberalni opciji. Ne. No in ona je izredno jasno in nedvoumno rekla, da je revolucijo v Egiptu, da so vojaki ugrabili in da od vsega, kar so pričakovali, te, ki so se borili na trgih, ne, so dobili kakšno kozmetično satisfakcijo. Ne. Ampak drugače, tudi v Egiptu zapirajo novinarje, zatirajo civilno družbo, netijo medreligiozne spore. Ta zadeva z Kopti je očitno neka montaža bila obveščevalnih služb, zato ker po nalogu hunte. Tako da vsaka skeptičnost, ne, glede nadaljnega razvoja demokratičnega procesa je upravičena. Neupravičen bi pa bil obup, ne? Ali pa recimo reči, aha, mi po naših merilih pač arabske države ne morejo biti demokratične. Ne? Mislim, da te pravice nimamo. In tukaj nekje bi se jaz ustavil in verjamem, da je nekaj teh tako provokacij pravzaprav lahko tudi food for thought in se veselim razprave vaše. Hvala lepa. Hvala.